zdrav. Sva Tina in Katja in ima danes v okviru projekta Comenius naredila intervju z profesorjem Škodnikom in sicer o kozovcih. Saj se gospod Škodnik ukvarja z prav s tem. No, Katja. Torej, prvo vprašanje, kaj to sploh so kozovci? Ja, ko ste na začetku omenili, da se ukvarjamo s kozovci na šoli, res je, mi se ukvarjamo že 12-13 let. Kozovci, to so objekti, to so ostanki pravzaprav ljudskega stanovanjstva, ki je značilno za Slovenijo. Je pa Slovenija pravzaprav na različnih koncih znana po teh kozovcih. Zelo so bili znani pred časom. So veliko govorili na Gorenjskem, zdaj zadnje čase veliko na Gorenjskem. Moram pa reči, da tudi na Koroškem, v Mislinjski dolini imamo kozovcev kar okrog 100 evidentiranih, tako da smo veseli, da jih imamo. Aha, zakaj se pa uporabljajo kozovce? Ja, sem rekel, da so pravzaprav ostanki, zanimivi objekti ljudskega stavbarstva, ki so stari že 200 in več let. Zakaj se uporabljajo? Včasih so imeli kozovce take bogate kmetije. Tiste, ki so veliko pravzaprav se ukvarjali z prehrano, z žitom, včasih so kozovce zlagali žito. Kozovci se je zelo dobro posušilo, potem tudi kaka dobra detelja za neke posebne prehranjevanje živine. Kot sem rekel, prvo žito, ker se je to sušilo, v tiste dele, ko so late, se je to zlagalo in kozovci so morali biti postavljeni na takih mestih, kjer je bilo zelo vetrovno, kjer je pihalo, da se je sušilo, ker tam je učinek sušenja veliko večji. Sada, kjer so bili postavljeni pihanje, so mogli biti pa posebno konstrukcije so zgrajene, da so tem vetrovno zdržali. To je ena taka posebnost teh kozovcev, da so drugače grajeni. Torej, a pa mislite, da zdaj počasi ljudje že pozabili, da kaj se uporabljajo, da se še vedno uporabljajo, kaj je temo, kaj je? Služijo. Ja, ker tistemu namenu, ko so se včasih uporabljali, se skoraj več ne. Tu in tam še kdo iz nekega ljubiteljstva, da ohranja tradicijo, še zlaga tudi kaj, kako se no mogoče v kozovcu, to še najdemo. Žita se sigurno več ne zlagajo v kozovec, razen tam, kjer imajo te običaje, ko imajo pravzaprav objekte prilagojene tudi na turistične namene in imajo neke preditve povezane z žetvijo, potem mletjem žita, tako po starih običajih. Tam je še nekaj takih kozovcev, ki so tudi v to osmerili. No, torej, rekli ste, da jih za turistične namene tudi uporabljajo. To, na primer, kakve hotele ali motele? Ja, zanimivo je, da je tudi vse več takih gostilničarjev, ki kupijo ali imajo doma še kozovce, da jih nekako predelujejo v navzven zgledaj kozovci taki kot so, a vendar notranjosti pa jih pridelajo v neke restauracije, v zadnje čase pa tudi kot hotelske sobe oziroma ti kozovci služijo tudi prenočiti. Se da tudi gre prispati. Teda to je pač tako narejeno, da je varno, da so novi poti, da je poskrbljeno za zahod, osvetlito in tako naprej, ampak tudi v tej smeri se že kar nekaj kozovcev je takih v Sloveniji, ki služijo temu namenu. Ali obstajajo v Sloveniji društva za ohranitev kozovcev? Ja, za ohranitev, to je pa se ukvarja Zavod za kulturno dediščino, tako v Ljubljani, v centru je seveda v Ljubljani. In moram reči, da na Koroškem je kar 12 takih kozovcev toplarjev, ki so zaščiteni in seveda se lahko obnavljajo in popravljajo samo pod okriljem Zavoda za kulturno dediščino. Ne moremo delati vsak po svojem. Ali so kozovci poznani tudi zunaj naših meja? Ja, kozovci se pojavljajo tu in tam tudi kje, mislim bili enkrat v Rusiji, smo tudi tam neke zametke zaznali, ampak v taki obliki je množično, kakoli pa jih ni in je pravzaprav kozovci značilna zadeva v Sloveniji.
druge po svetu, prepoznaje Slovenijo ravno po kozovcu. Ja, Slovenija je znana ravno. Po kozovcih, tako kot zdaj po kranjski klobasi, recimo. To je kozovce, ena taka značilna zadeva za Slovenijo. Ampak to so topljari, najbolj so to topljari. Čeprav na Gorenjskem so tudi kozovci, ki so manjši, ki so enojni, ne, kjer imajo tiste late, samo v eni vrsti, eni riž. Koliko stvari se mora izdelati za kozolec v delavnici in koliko pač? Če bi mi delali kozolec tako, kot je odmerilo 1:1, kozovci so zelo različni velikosti. Kot sem rekel, da jih imamo v Mislinski dolini evidentiranih okrog 100, so pa od enega okna pa tja do 6 oken. 7 oken ima celo en kozovec na Koriški vasi na Hartenštajnu. Koliko lisa gre noter? Jaz bom povedal za en kozolec, ki je poprečen tu v Mislinski dolini, Pungartnikov kozovec, ima 4 okna, se je porabilo za ta kozolec 200 kubikov lesa. Delali so pa tako seveda bolj lokalno, ker včasih se ni delalo skos, ko je bil čas, 2 leta. Približno 20 delavcev je pa delalo tako, ko so delali 2 leti. Seveda so bili različni tu, različni delavci, ampak en je bil pa vodja in to je bil običajno mojster, ki je imel tudi mojsterski izpit. Včasih se je to zelo cenilo in ni mogel vsak voditi take gradnje. In tisti kozovci, ki imajo napisano ime mojstra, datum izdelave in ime mojstra, je sigurno bil mojster zraven. Ker pa tega napisal ni, pa seveda ni bilo mojstra zraven, ker niso smeli napisati, ker tako nikoga, če ni bil mojster. Včasih je bilo to zelo strogo. Kako dolgo se pa že vi ukvarjate z kozovci in zakaj ste se odločili za to? Ja, sem že pri začetku rekel, da že jih 12-13 let. Prva zadeva je bila, da smo z našimi dijaki nastopili z nekimi raziskovalnimi nalogami, ki je bil razpis na biotehnični fakulteti v Ljubljani. Tu so se prijavili različne šole, tudi gimnazijci in cele Slovenije je bilo okrog 100 prijav in takrat smo mi v Ljubljani dosegli 2. mesto in so nas takrat navdušili, pravzaprav ti profesori, da delamo pravo smer in da naj nadaljujemo za tem delom in zato smo potem tudi kasnej začeli izdelovati tudi v naši šoli z našimi dijaki makete teh kozovcev. Pa tudi sodelujemo z Zavodom za spomeniško varstvo, kadar se kje kako kozovce obnavlja. Sodelovali smo tudi z študenti iz gradbene šole, enim projektom iz Minhna pred 5 leti. Tako da tu še nadaljujemo za tem. Torej, nas pa seveda zanima predvsem to, kako te vizi, to konstrukcijo nadaljevati v masivnem pohištvu, ker to ljudsko stavbarstvo je bilo zelo značilno in zanimivo in mislim, da moramo to tudi ohranjati v nekih drugih oblikah, če ne tudi v kozovcih, pa kje druge. Dobro, hvala vam. No, to je na intervju. Čau. Hvala lepa.